Zarošena je, ti. Ne se rositi, sem greti v klopu. O, fuck, še slabi. Divjak 365, drugi dan, sprehod na nanos. Vse se hecam, ferata na nanos. Moja najdaljša do zdaj. Zabavna, huda, adrenalinska. Ampak je skozi varovana, je skozi zajela, da se da lepo varovati. Ful so mi všeč te primorske skale, ki imajo skozi tako lukne, da lahko s prsti noter lepo primeš, ko plezaš. Tako da sem dejansko probal na enem odseku čim manj po zajeli, pa čim več po skalah. Tako, top. Zarošena je, ti. Ne se rositi, sem greti v klopu. O, fuck, še slabi. Res sem uživil, tudi tako razgled, pa kaj dol pogledaš po nekje, je bilo kar tako odrezano dol. Noro. Skozi sem tak hud razgled. Tako vidiš, kaj je dolino, pa ne vem, kaj je tam naprej, mislim, da je Ajdovščina. Pol je tako, kje moraš po kakem robčku iti, ko je tako res sem malo roba. Torej, leva sem, desna tja čez. Ajde. Smo rekli, leva sem. In desna tja čez. Jop. Bomo še v bistvu eno lojtrco, kjer je v bistvu previs nazaj. Malo nazaj visiš, ko greš gor. Tam je tudi zvonček. Jaz nisem vedel, zakaj je ta zvonček. Zato, da se prpneš. Ne? In jaz, car, itak nisem to vedel in sem se pozabil prepeti. In sem šel tako naprej in pa sem nazaj dolezel, da sem se preklopil pa šel nazaj gor. Tako, da. A ja, tole, by the way, ni, to ni nanos. Hashtag, sam povem. Se pravim, lušna feratka, zdaj tradicionalno sem se tudi v koleno ruknil, pa če se jaz s kolenom na ferati ne ruknem, nekam pol, ali v prst, ali v komovc, v kolen, pol je nekaj narobe, ne. Moram se rukniti, no. In to tradicijo sem tudi obdržal. Sem se tudi tukaj ruknil. Zraven je šel še en kolega, ki ima v bistvu izpit za športno in za alpinistično plezanje. Tako da vsake toliko padejo kaki dobri nasveti. Pa izkušnje, ne. Recimo tudi to rukavice, ne. Je kar fajn imeti, ne. To me je izučil, ko sem tukaj plezil, bom pokazal, kje. Pa sem imel potne roke, pa mi je zdrsnil, pa sem se kar pozajli dol pelo. Ja, pa sem začel študirati, mogoče je pa fajn imeti rukavice. To je to. Ja, na svet je recimo, ja, dobri so tako, da me kje pove, pa da kak na svet, koliko se moramo obest, koliko moram težo prenesti. Včas moraš čist, imaš mejhen delček skale pa kamenčka, pa moraš tam gor nogo dati ali pa roko. Včasih pa sploh tega ni, greš pa na princip, kako se že reče, na princip trenja. Se pravi pa, nasloniš nogo, zaupaš v trenje, pač da je zagrabil in sam v tistem preneseš težo iz roke na roko, oziroma ne, iz roke na nogo na roke, tako, ta je bolj prav. Na vrh ferate se videl morje, bolano lepo zgleda, končno se videl morje z ene gore dol. Ful lepo, sicer sončen zahod, ampak pol je bilo treba pa malo potem doliti, no. Za dol mi ni bilo najbolj všeč, bi šel po drugi poti, bi šel po daljši poti, če bi bila. Vse mogoče je, pa je nismo videla. Pa tudi nismo cajta imela, tako. Po me je pa tako mikal, da bi tam gor en human flag naredil, ne, in sem ga enega tega malo površenega. Stvar je taka, da sem imel jaz ene par mesecev nazaj eno poškodbo. Še zdaj nimam točnih rezultatov. Mogel bi zdaj pol leta počakati, če ne enega kirurga, se najbrž tega ne bo neč, no. Natrgano sem imel med ramo pa hrbtom eno kito, vez, dejansko se je od kosti utrgala stran, mišice so se že zregenerirale, tako da lahko delam vse te vaje, plazenja, ono to tretje, ni problem, ampak recimo pri vzgibih pa čutim bolečino noter, no. In sem rekel, neč, ne vidim pri maksimalni obremenitvi, če to gre čez. No in tisti human flag tak bolj žalostni je bil, ampak ga že dolgo nisem delal. Ampak sem ga res hotel probati, no. Ja, videl sem toliko enih posnetkov dobrih, že včas, ki delajo, ne vem, na robu stolpnice, na
ne vem, na hodniku od stolpnice, na stopnišču, na oknu, ni da ni, no, in sem rekel, a, moram to jaz tudi tukaj proba tak lep razgled pa vse. Mislim, še vedno boljš, kot pa, da bi se tam tako slikal. A veš, ne, mislim, vsaj, meni se zdi, da to veliko lepš zgleda. Je pa res, da se naj ne bi po objektih obešali, tudi to ba je res, no. Ampak, lej, je jeklena konstrukcija dost močna in betonska sem. Sprobil sem, če je dost močna, zato ko pridejo te vetrovi pa sneg pa to, je treba vsake toliko malo test narediti, če še drži, ne. Lahko pa, ko mu glih dol po glav, pol pade, ne, če kdaj pol pleza ali pa kaj, ne, tako da. Sem preveril. Je, drži, mislim, nimam kaj reči, drži, bo. Neki cajta še bo zdržalno. Ne se kjeri se za one kaj govorijo za tvojim hrbtom, ker so itak za tabo, hashtag, rada vas imamo. Oh, zdaj sem pa tukaj. Zdaj pa lahko jaz počas tole pospravim pa poštartam.